SIP je slovenski proizvajalec kmetijske mehanizacije z dolgoletno tradicijo. V zadnjih 10 letih so se specializirali za tehnologije kosilnic, obračalnikov, zgrabljalnikov in pobiralnih zgrabljalnikov, z vizijo postati vodilni specialist za sisteme košnje in spravila travinja. Kmetijske stroje SIP odlikujejo enostavna uporaba, edinstvena robustna konstrukcija in inovativne rešitve. Danes vam bomo predstavili različne modele kosilnic iz 3 produktnih linij SIP strojev. Alp linija je primerna za gorske kmetije ter kmetije na prehodnih območjih in ravninskih predelih. Gre za lahke in okretne diskaste kosilnice z varijenim kosilnim grebenom, ki so oblikovane za varno in učinkovito delo tudi na zahtevnejših terenih. Ta kosilnica ima univerzalni 3-točkovni priklop za različne tipe gorskih traktorjev. Kot dodatno opremo pa je možno izbrati še druge opcije priklopov. Sama kosilnica je zasnovana tako, da je težišče čim bolj približano traktorju. Pogon kosilnice je speljan na desno stran, kar omogoča varen zagon na strmini, saj prepreči sunek ob zagonskem momentu. Kot opcija je na voljo mehansko razbremenjevanje z vzmetmi za bolj razgibane terene. Opcijsko pa se lahko naroči tudi hidravlični sistem zamika. To je 20 cm v levo ali desno stran, da se lažje pokosi ob kakšnih robovih ali ograjah. Kosilnice linije Alp so zelo enostavne za vzdrževanje. Ja, samo takole dvignemo pokrov in vse imamo na dosegu roke. Model Disk 260 S Alp je za slovenske razmere z relativno malimi in razdrobljenimi parcelami zelo priljubljena kosilnica. Gre za eno izmed najbolj prodajanih kosilnic v Sloveniji, ki omogoča tudi zelo dobro prilagajanje terenu. Ja, tale kosilnica ima tudi zanimiv sistem Dual Spring. Kaj to pomeni? To pomeni, da enostavno s tole vzmetjo nastavljamo preko lukenj, kako se bo ta kosilnica prilagajala terenu. Čisto odvisno od modela. Tukaj imamo model 260, ki jo nastavimo na 4., 5. luknjo in potem sama kosilnica veliko lepše gre za terenom, precej manj je uničena ruša, pa tudi traktor jo precej lažje pelje in s tem je tudi manjša poraba nafte. Ja, v tem položaju, kot je sedaj tale kosilnica, ko ni zapeta za traktor in ni v delovanju, imamo enostaven zatič, kateri omogoča, da je v bistvu sam priklop vodoraven. In ker je priklop vodoraven, je zapenjanje čisto enostavno. Drugače pa so Disk Alp modeli na voljo od 2,2 do 3 metre delovne širine. Potrebna moč traktorja pa je med 40 in 80 konjskimi močmi. Tole pa so kosilnice Silver Cut Disk večjih delovnih širin in sicer med 3 in 3,8 metra. Gre za robust linijo, ki je namenjena za srednje velike kmetije in ponudnike kmetijskih storitev, ki za obdelavo velikih površin potrebujejo trpežne in učinkovite stroje v odličnem razmerju s ceno. Greben pri teh kosilnicah je vijačen in celotna konstrukcija kosilnice je bolj masivna v primerjavi z Disk Alp. Za košnjo s kosilnicami v tem razredu se potrebuje traktorja od 90 konjskih moči dalje. Pri teh kosilnicah se diski vrtijo v paru ali kombinirano, tako da se za grebenom oblikuje nekoliko večja in bolj zračna red. Pri čelnih kosilnicah sta na voljo 2 različna priklopa, in sicer klasični ali pa S-Flow, ki ga vidimo tukaj. Ja, iz Alp linije smo zdaj prišli na robust linijo. Že samo ime pove, da je linija malo bolj robustno narejena. Ni pa samo to. Tukaj imamo prav poseben priklop, ki omogoča samo razbremenjevanje kosilnice. Ta priklop deluje na princip vlečenja. Za vse tiste, ki nam mogoče to ni čisto logično, če si predstavljamo, če en stroj vlečemo za sabo, se ta stroj odlično prilagaja terenu. Ta kosilnica je sicer čelna, ampak princip delovanja je pa isti. Poleg vsega tega priklopa pa ima tudi hidravlično razbremenjevanje, preko katerega s hidravliko enostavno razbremenjujemo kosilnico glede na teren in samo delovanje in precej olajša delo tako traktorju kot tistemu, ki v traktorju sedi. Kosilnica, ki jo vidimo tukaj, ima tudi gnetilnik. Ti gnetilniki poškodujejo povrhnjico stebel in lističev in tudi zlomijo stebla. S tem omogočimo, da rastline hitreje izgubijo vlago oziroma ovenijo. Tako kot pri čelni kosilnici, lahko tudi pri tej bočni kosilnici nastavljamo širino redi. Ja, ni pa to edina nastavitev, tukaj lahko nastavljamo tudi intenzivnost delovanja gnetilnika. In sicer enostavno odpiramo in zapiramo loputo in s tem manjšamo in večamo prostor, skozi katerega leti krma preko gnetilnika. Kosilnica je gnana preko direktnega pogona, se pravi preko kardanske gredi, kotnega gonila in kardana z dvojnim zglobom.
Opremljena pa je tudi s hidropnevmatskim vzmetenjem in hidravlično stabilizacijo kosilnega grebena. Varovanje pri tej kosilnici je še bolj dovršeno in sicer preko tega gumiblažilca pride do preobremenitve, gumiblažilec sprosti tale zatič, kosilnica gre nazaj, ampak ne gre samo nazaj, ampak se odpre še navzgor in s tem še dodatno omogoča varovanje. Transportni položaj kosilnice je 120 stopinj za traktorjem. Na priklopu pa je varovalni transportni sistem, ki pa je ločen od blokade za delni dvig grebena, kar omogoča okretnost stroja pri prehodih in obračanju na robovih parcel. Možne pa so tudi različne izvedbe teh kosilnic, se pravi čelna in stranska kombinacija in dvojna kombinacija oziroma metuljček, vse do delovne širine 10 metrov. Iz robust linije smo se sedaj preselili na heavy duty linijo. Že samo ime pove, da imamo opravka z velikimi stroji. In tole je največja vlečena kosilnica na svetu, s 15 metrov delovne širine in na katero so pri SIP-u zelo ponosni. V Sloveniji tele kosilnice zaenkrat še niso prodali, je pa zelo popularna v tujini in tam imajo veliko naročil. Gre za izredno zmogljivo kosilnico, ki v ugodnih razmerah zmore tudi 22,5 hektara na uro oziroma do 200 hektarov na dan. Priklop na traktor je vlečni drog s kroglo K80. Usklajeno krmiljenje čelne kosilnice in sistema Silvercat 1500T poteka preko elektronskega upravljanja z daljincem. Kosilnica kljub veliki delovni širini v transportnem položaju zasede izredno malo prostora. 3 metre širine, 4 metre višine in 7,5 metrov dolžine, tako da jo lahko peljemo praktično po vsaki cesti. Za dolgo življenjsko dobo stroja je izredno pomembno tudi vzdrževanje. In tale velika kosilnica ima zanimiv sistem. Vsi najbolj obremenjeni deli kosilnice imajo sistem centralnega mazanja. Se pravi, tukaj je ena posoda za logovnik z mastjo, v katero nafilamo mast in potem vsakih nekaj časa pošlje sistem mast do najbolj obremenjenih delov kosilnice in dolga življenjska doba stroja je s tem zagotovljena. V primerjavi s samohodnimi kosilnimi sistemi, kosilna kombinacija Silvercat Disk 1500T prinaša bistven prihranek pri investicijskih, proizvodnih in vzdrževalnih stroških. Poleg programa za spravilo travinja pa v SIP-u še vedno ponujajo širok nabor trosilcev Orion. Meni je zelo všeč tale trosilec. Sem le iz hribovskih koncev in najbolj mi v oči padejo hribovski stroji. Tole je oznaka Orion 35 Alp, kar pomeni, da je 3,5 tone skupne teže. Trosilc ima izredno nizko težišče, širok kolotek in za boljši oprijem na strmem terenu tudi traktorski profil gum. Kar mi je pa posebej všeč pri SIP-ovih trosilcih je pa to, da imajo leseno dno. Zakaj? Zaradi tega, ker leseno dno ne more začeti rjaveti, pa enostavno ga tudi zamenjamo. Pri tem modelu zadošča že traktor z 20 do 30 konjskimi močmi. Pogon strgalnega dna je mehanski, raztros gnoja pa se upravlja 4-stopenjskim mehanskim pogonom verižnega transporterja preko kardanske gredi in zobatega kolesa. Trosilna naprava s parom pokončnih valjev s snemljivimi segmenti iz protiobrambnega materiala poskrbi za enakomeren in fin raztros do širine 8 metrov. Od oznake SIP Orion 35 smo zdaj prišli na SIP Orion 70 Alp. Oznaka Alp pomeni, da je tudi nizka izvedba trosilca in ta trosilec širokim kolotekom in tudi širokimi kolesi omogoča tudi udobno vožnjo v strmini. Kar je pa tukaj, vidimo ene pante in te panti omogočajo tudi enostavno nadgradnjo z poviškom stranic, da lahko peljemo tudi večji tovor, ker tale trosilec je primeren tudi za vožnjo ostalih stvari, enostavno se ta trosilna zadnja naprava odstrani in lahko vozimo tudi silažo, žagovino, kar pač potrebujemo v razsutem stanju. Trosilci SIP Orion 70 omogočajo tudi brezstopenjsko hitrost trošenja gnoja, se pravi enostavno preko hidravlike nastavimo, kako hitro se potem pomika gnoj proti trosilni napravi. Imajo pa tudi avtomatsko napenjene verige, se pravi tukaj na začetku na obeh straneh enostavno s ključem nastavimo verigo, da je dovolj napeta, ni treba nič lesti pod sam trosilec. Imajo pa tudi zanimiv od spredaj in od zadaj par niplov, nekatere enostavno namažemo in spet prešparamo čas in predvsem svoj hrbet, da ni treba mazati ne vem koliko niplov pod samim strojem. Trosilec SIP Orion 140 je pa malo večja zverina in tale zverina premore 14 ton skupne teže. Ima dve osi za čim manjšo težo in pritisk na tla
Poleg tega pa lahko damo na zadnjo trosilno napravo pokončne ali ležeče valje. Pokončni valji trosijo nekje 10 metrov širine, z ležečimi valji pa dosežemo tudi 24 metrov delovne trosilne širine. Na tem trosilniku je možno montirati tudi ALB zavore. To so zavore, ki delujejo na principu vzmetenja. Se pravi, večjo težo kot peljemo, bolj ta teža deluje na same vzmeti in preko vzmeti potem trosilec sam sebe v bistvu zavira in nam pomaga pri ustavljanju težkega tovora. Minimalna potrebna moč traktorja v tem primeru je 100 konjskih moči. Maksimalna širina, ki pa je seveda odvisna od izbora koles, pa je 2,3 metra. Maksimalna višina pa 3 metre. Gre torej za večji profesionalni trosilnik z varjeno šasijo in robustnim okvirjem, ki je izjemno enostaven za upravljanje. Tukaj v podjetju SIP dela potekajo, gradijo nove prostore za širitev in nov showroom. Komaj čakam, da se drugo leto spet vrnemo in da vidimo, kaj nam bodo spet pokazali.